Gledate oddajo Klepet ob kavi. Prijazno pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o putiki. Putika se pojavlja predvsem pri moških po 30. letu. In danes boste izvedeli, kako, na kakšen način, kako se izrazi in kaj putika komunicira z nami. Torej, zakaj se pojavi, kje so dejansko tisti ta pravi vzroki, pa seveda, kaj lahko za to naredimo sami. Jelena je v moji družbi, lepo pozdravljena, hvala. Dobrodošla. Torej, pri moških, večkrat pri moških, zanimivo, ne? Ja, zanimivo. Pa glede na to, recimo, da moški pojejo tudi veliko več take hrane, ki bolj zakisa telo, veliko več živil živalskega izvora, so tudi mogoče ogromno pod stresom, tudi fizično, če so bolj aktivni, se takrat tudi ustvarja več kislin v telesu. Tako da to je lahko razlog, zakaj nastanejo težave. Se pravi, težave. Je povezava, ne? Tako je. Večkrat kakšen šnicl pojejo, ne? Ja, tako je. Dobro. Zelo tipičen je kakšen pavc, praviš? Tako je. Ki zateče, boli, ja. Ne, tak malo rdečka, suneto v bistvu. Ja, ker govorimo res o osečni kislini, ki nastaja kot produkt metaboličnih procesov v telesu, ko se tudi razgrajuje hrana, posebej tista, ki ima tiste presnovne odpadke, ki so kisli. In ta sečna kislina mora nekje iti ven iz telesa. Če pa je preveč, če telo tega ne obvladuje, če so tudi kakšne težave tudi z ledvicami, limfnim sistemom in tako ledvični dalje. Ledvični kamni? To nastane zaradi samega presežka sečne kisline. Ampak stvar je v tem, da telo to mora nekam odložiti. Ne tam, ker bi bilo škodljivo za naše vitalne organe in za ostale funkcije, ampak tam, ker je najmanj škodljivo. In potem odlaga tiste kristalčke, te soli sečne kisline, najprej tam na področju kakšnih sklepov, potem se to lahko tudi razširi na tkiva, lahko kakšne organe in potem je to otekanje, bolečina in tako dalje. In kot si že sama rekla, ni samo to, ni samo putika, lahko zaradi presežka tiste sečne kisline nastanejo tudi druge težave, zvezi tkivom, tudi ostali sklepi revma, revmatične bolezni, recimo so tudi s tem povezane, celulitis recimo je tudi povezan lahko s tem, lahko so kakšne alergije v telesu, tudi prebavne težave, težave tudi v našem črevesju, disbioza, to neravnovesje bakterijsko je lahko, tudi diabetes, srčno-žilne bolezni, vse s tistimi kislinami lahko povezujemo, ker kot smo že rekli večkrat v teh oddajah, naše telo mora biti bolj bazično in če preveč kislin v telesu ne more najbolj dobro funkcionirati in to se mora nekako spraviti ven iz telesa. Moški ali ženski? Ja. S čim smo si to pridelali? Ja, v bistvu predvsem, kar se tiče hrane konkretno. Preveč mesa, kar konkretno, tako, dejmo jih okarati, tako, vse sami vejo, ja, dobro. Se, ja, res je. V bistvu govorimo tudi o eni posebni skupini snovi, ki pripomorejo k temu, da putika nastane, to so purini. Iz purinov lahko tudi nastaja sečna kislina, to tisti presežki in največ purinov se ravno nahaja v živili živalskega izvora, predvsem tudi govorimo recimo drobovina, tudi meso, posebej tudi rdeče meso, tudi perutnina, hkrati školjke recimo, kakšne tudi ribe. To so vse stvari oziroma živila, ki jih, če jih užijemo v preveliki količini, lahko povzročijo ogromno sečne kisline. Seveda tudi nekatere druge, to je recimo skupina živil, ki je avtomatično, ko imamo težavo s putiko, takoj moramo odstraniti. Enako je tudi z alkoholom, ker tudi nastaja sečna kislina, tudi predelana živila, kakšni sladkori, niso najbolj idealna zadeva, ampak načeloma se treba izogibati tudi kakao. Kakao, nažalost, tu vsebuje veliko purinov, čokolada, kakao. Tudi recimo je težava s kavo, s pravimi čaji, ampak spet je to v manjši količini. Se pravi, ta živila niso so problematična, ampak ni treba, da jih popolnoma izločimo, ampak res drastično zmanjšamo njihovo uporabo. Enako je recimo tudi s stročnicami. Ko imamo težave tudi s tem presežkom purinov, tudi izločimo stročnice za nekaj časa. Stročnice tudi stran. Tako sicer je. Pa dosti podobno, kar se tega tiče kot pri revmi, ja, kot pri, ja, tako je. Ne vem, na koncu tudi kandidi. Ja. Ja, res je, v bistvu malo je razlika vse en, zaradi te, ker so malo drugačne tudi kisline, ki se ustvarjajo v telesu, ampak načeloma nekatera živila res treba zmanjšati, ravno zaradi teh purinov, nekatera, ki so res izjemno bogata s purini, kot sem rekla, jih je treba popolnoma izločiti. Še nekatere stvari, recimo, kar se žit konkretno tiče, zmanjšati uporabo ovsa, veliko Oves. Jih je ovsene kosmiče, recimo, ampak če smo zelo občutljivi in imamo težave s purini, to tudi zmanjšati, rš ječmen, recimo,
recimo, to so vse, vse žita, ki so lahko problematična, lahko nekatero sadje, kot so recimo breskve, marelice, grozdje, spet ne pretiravati s to količino zaužitega rabarbara. Se pravi, manj tega. Manj tega, tako je. Tiste, ki so res visoko na lestvici, popolnoma izločimo, tiste, ki vsebujejo tudi nekaj purinov, lahko zmanjšamo uporabo, recimo tudi kakšne križnice, brokoli, cvetača, brstični ohrovt, tudi čebula, tudi gobe recimo. Pa bomo lahko s spremembo hrane, pa mogoče kakšnim prehranskim dopolnilom to uredili? Absolutno. Jaz imam kar nekaj strank ki, s temi težavami in smo to čisto enostavno. Poleg zelo, prehrane, kaj so pa še uživali od dopolnil? Ni verjetno kaj, kurkumin? Tako, to je zelo pomembna stvar, ker v bistvu tudi zmanjša ta vnetja, ki nastanejo ravno zaradi tega, ampak hkrati tudi recimo različne vitamine, citrusi so fantastični, tudi lahko vitamin C, vitamin E, vitamin D, vitamine B kompleksa, ampak hkrati zelo so pomembni tisti bazični minerali. Jaz veliko krat poudarjam magnezij, predvsem zaradi tega, ker nam ga veliko tudi primankuje, ampak v teh primerih, recimo, ko imamo zakiseno telo, to je nekaj nujnega. V bistvu vse tiste bazične minerale in kalcij, kalij, magnezij, tega nam začne primankovati, ko so kisline prisotne v telesu. Tudi lahko sama osteoporoza lahko nastane zaradi presežka kislin, ker se kalcij vleče iz kosti in se potem izloči iz telesa. Kot si rekla, kamni lahko nastanejo ravno, ker se to nabira. Tako da moramo paziti na hrano, ki na splošno ful zakisa telo in ki vsebuje tudi veliko purinov. To smo rekli, to izločiti alkohol, stimulanse, kavo, prave čaje, recimo čokolado, kakao in take stvari. To je dobro, da res pazimo na te zadeve, da se stanje uredi. Kakšne kopelje je dobro izvajati, ki so tudi take bazične, lahko je tudi soda bikarbono, lahko je s temi bazičnimi Ker minerali. Ker veliko ljudi razmišlja, aha, zdaj pa jaz imam tako nogo, pa boli, pa tak naprej se pravi, rabim neko žavbico, da si bom jaz to gor mazal. Ja, pa pol bo rešeno. Pa bo pa rešeno. Ne gre to, ne? Ne, na žalost, ne gre. Tako zaradi, ker je stvar notranja. V bistvu probleme notranji, ker so se nakopičile kisline in to je treba zdaj izločiti iz telesa. Ne samo zaradi tega, da se znebimo določenih simptomov, ker putika je sam simptom na koncu, ampak da bi naše telo kompletno gledano dobro delovalo, ker točno se zavedamo, da tudi bolj kompleksne bolezni, vključno z rakom, nastajajo zaradi tega, ker je telo zakisano. Najprej govorimo tudi o toksičnih zadevah, toksično okolje, tudi o stvari kislo okolje, to pa pripelje do tega tudi recimo, da se razvijajo določeni mikroorganizmi, ki niso najbolj optimalni za nas, kot kandida recimo. Se pravi, kandida je nekaj, kar je pogosto v kombinaciji. Tako, ker to je tudi simptom, ker kandida je normalno prisotna v našem črevesju, ima svojo funkcijo, ampak vedno govorimo o razbohoteni kandidi, kandida, ki je sistemska, pa recimo pride skozi prepustno črevesje v naše organe, v krvni obtok in tako dalje. Tako da, če je okolje kislo, dajmo prednost, da se razmnožujejo mikroorganizmi, ki so v bistvu za nas škodljivi. Odlično. In na naši spletni strani klepetobkavi.si najdete pod kategorijo brezplačno en tak protokol, kjer vam je točno jasno napisano, katera živila so bazična, katera živila so alkalna, tisti želite več torej zaužiti in katera živila na drugi strani so kisla. In tista kisla so tista, ki jih torej črtamo iz prehrane, hkrati pa so zraven tudi recepti, zato da ne boste rekli, jo, kaj pa naj potem jem. Skratka, veliko gurmanskih užitkov lahko imate, samo bolj pametno se odločamo in ob spremembi prehrane in ob dodatku tudi kakšnem pametnem prehranskem, v kukem času bi se ta zadeva lahko uredila? Seveda je odvisno, kako daleč je, razvite, ampak zelo hitro se vidijo rezultati. Že v tednu, dveh tednih že vidimo, da se zmanjšuje vnetja, da se boljše počutimo, da ni take bolečine, kar je tudi namen, ker enostavno s to bolečino je res težko živeti. Težko živeti. In kot veste, si lahko veliko škode naredite z uživanjem protibolečinskih sredstev, medtem ko nam je narava posredovala kurkumin, ki ima zanimivo zelo podobne učinke kot ibuprofen, s tem, da nima stranskih učinkov. No, v naslednjem posnetku Jelena Dimitrijevič še bolj konkretno pogleda v to, kaj zaužiti, da preprečimo vnetja, ki so torej povezane ne samo s putiko, z vsemi artritisi in z vsemi ostalimi zadevami, ki so na nek način sodobne v današnjem času. Vse, kar je na itis, so vnetja. Zdaj, ta notranja vnetja, zdaj lahko so akutna vnetja, ker kurkuma je lahko tudi za to,
se pač malo drugače spet kurkumin je ta sestavina, ki je protibolečinsko deluje. Ne? Uh-huh. Tako da v bistvu prav blokira določene encime in citokine, tako kot bi v bistvu vzeli zdravilo. No? Uh-huh. Tako da lahko nadomesti ta zdravila, ki so proti bolečinam na en način. Ne? Če znamo, če pravilna sestava, uh-huh. ne, da ima res neko delovanje. In predvsem pri teh sklepnih, a ne, tem, teh bolezni, osteoartritis, reumatoidni artritis, tudi jaz imam, pač sem si ustavila, a ne, se veš, ta reumatoidni artritis, a ne, in če so kakšni izbruhi, se lahko kombinira, ker zdravila proti bolečinam, če jih dolgo časa uživamo, pustijo spet posledice na jetrih. Ne? Uh-huh. In seveda tudi črevesno floro lahko poškodujejo, da ne govorimo kakšni kortikosteroidi, ki jih itak ne moreš dolgo časa jemata. Ne? Tako da je to ena taka, tako naravno pomagalo. A ne? Uh-huh. Tukaj pa deluje tudi na simptome. A ne? Nisem tako ne, na ta vnetja in vse, kar so vnetja, notranja vnetja, tudi akutna vnetja, bolečine, sklepov, je kurkuma lahko zelo, zelo koristna. Tole je bila Simon Godina, zdravstvena trenerka in ja, pomembno je torej, da ne pademo v ta začaran krog, zdaj nas pa nekaj boli, pa bomo jemali tablete proti bolečinam, tako. Pa bomo enostavno ignorirali, kaj se dogaja. Ja, tako, ker v bistvu namesto tega, da bi krepili naša jetra, mi jih še dodatno obremenujemo s temi zdravili, ki jih uživamo, ker vemo, da vedno pridejo stranskimi učinki. Tukaj, ko govorimo tudi o putiki, je res treba okrepiti telo, tudi razbremeniti naša jetra. To nam tudi pomagajo različne rastline, ki so zato res dobrodošle. Tudi jaz mislim, da vi imate tudi nekaj zetra, pa za črevesje. Ker kot smo rekli, v kislem okolju se ustvarjajo res mikroorganizmi, ki nam delajo veliko škode, lahko se razvijajo tudi kakšni paraziti. Aha, misliš ta zeliščna formula tako, jetra tako, in črevesja? Ja, tako je. Ker to je tudi zelo koristna stvar, zaradi te, ker v bistvu, če želimo res se znebiti tudi teh kislinskih odpadkov, moramo res okrepiti prave organe. In vedno nekako tudi začnemo s črevesjem, zaradi te, ker če tam stvari ne funkcionirajo, potem ne bojo nikje drugje v telesu in ko je preveč kislin, takrat uničujemo te koristne bakterije in se ustvarjajo res vnetja. V črevesju pa potem posledično v celem telesu. Ja, zanimivo. Ravno zadnjič sem prebirala dr. Korepanov, kako pravi, ne, zdaj vsi krepijo imunski sistem, ne, ampak to je nekje četrti korak. Ne. Najprej črevesje jetra, potem sečila in šele potem kasneje dejansko tako pridemo je. Do imunskega sistema. Ker stvar je v tem, da če mi nimamo dobre podlage, če telo ni očiščeno, če je preveč toksičnih snovi, preveč kislin, takrat tudi marsikaj mečemo vase. Ampak vprašanje je, kaj se bo zgodilo, ko bomo res okrepili. Nekaj lahko malo pomagamo svojemu telesu, posebej, ko so nekateri nutrienti, ki so res problematični in jih nimamo v zadostni količini, ampak načeloma je res najprej treba res očistiti, narediti dobro podlago in potem hraniti in krepiti organe. Odlično. Tako, preverimo aktualne dogodke, med drugim tudi spletna predavanja, ki jih lahko pogledate v udobju svojega doma ali pa v zaporu svojega doma. Zdaj, odvisno, kako percepirate stvari. V vsakem primeru pa samo raziskujte in res obstaja veliko načinov, da si pomagamo, ko bojo pa vsi žegni ta pravi, se pa tudi podružimo skupaj. Poglejmo torej te priložnosti. Cirkuška delavnica namenjena najmlajšim, kam je šibaj različne tehnike in seveda druženje. Vabljeni na cirkuško delavnico. Skupaj bomo kvačkali v mesecu marcu, se pogovarjali, družili in predvsem razvedrili. Kvačkajmo skupaj. Če se želite naučiti meditacije, da boste ostali mirni v sebi, tudi takrat, ko se zunaj dogaja marsikaj, potem vabljeni na meditacijski vikend za začetnike. Odvil se bo v Strunjano. Tako danes se pogovarjamo o putiki. Hvala Bogu, da se samo pogovarjamo, ne? Da nimamo dejansko teh težav. Za vse tiste, ki pa jih imajo, pa zdaj so že slišali kar nekaj konkretnih nasvetov. Torej, kje bomo začeli? Jaz vedno začnem, ko je taka težava,
ko so že jasni znaki, ko so tudi kakšne pridružene bolezni, ki jih lahko s tem nekako povežemo, obvezna je res bazična prehrana. Uh-huh. Se pravi, to je minimalno, če že imamo težave, minimalno 80% mora biti bazične prehrane. Kar pomeni, poudarek je predvsem na sadju, uh-huh. zelenjavi, lahko so sveže stisneni sadni in zelenjavni sokovi, ne tisti, da jih kupujemo nekje v trgovini. Hkrati pa če pa, piše 100% naravno. Ja, seveda, pa pasterizirano, pa na koncu sam sladkor dobiš. Ja. Pa kaj nam hočeš zdaj povedati? Da to ni da to? Si nabavimo dober sokovnik in pol stiskamo sami. To je v bistvu ljubezen do sebe. Ko to odkrijemo, ko si dovolimo, ko si rečemo, ta hiša, v kateri trenutno živim, je tudi hočem skrbeti za njo, potem nam ni težko tudi stisniti kakšen doma čist sok. In... Ampak men pravijo, da kompliciram. Aha, ja, seveda, ja, tako je. Ja, vse je stvar navade, jaz mislim, bolj preventiva kot kurativa, to je veliko lažje. Tako da to mora biti poudarek, razen da zmanjšamo seveda tisto sadje in zelenjavo, ki vsebuje nekaj več purinov, kot sem rekla, se pravi, odvisno tudi od sezone, da ni to grozdja, breskev, recimo marelic, kar se sadja tiče, rabarbara ni ok, ampak tega niti ne uporabljamo toliko veliko kakšne križnice, to je treba malo zmanjšati. Ostalo sadje zelenjava pa res mora biti nekako največji del naše prehrane, ostalo pa je kakšna recimo hrana, ki je malo zakisa. Če pa imamo res hude težave, jaz bi rekla, da naredimo res eno orang kuro, 100% bolj bazična hrana, si že omenila ta seznam recimo, kjer je hrana alkalna ali bazična, katera na zakisa in na podlagi tega lahko sestavimo tudi svoje jedilnike. Krompir je tudi v redu, da se res najemo krompir v različnih oblikah, seveda mu ne dodajamo kakšne maščobe, ampak ga res naravno pripravimo, pa še zelenjavca kakšna zraven. Lahko so bolj žita, ki so neutralna, proso, amarant, kvinoja, tudi bolj na tako brezglutensko varianto. Čaji, različni zeliščni čaji, posebej tisti, ki čistijo jetra, ledvice, črevesje, pljuča. Se pravi, obkladki fizično bi ti kaj lahko. Tist prst, tisto nogo, sklep? Seveda. Jaz ponavadi priporočam, recimo to dosti pomaga, da si damo, kupeli si to delamo, recimo te bazične, kot sem rekla, lahko je za celo telo, lahko pa so sam nožen, če nijemo toliko časa, recimo pa večkrat tedensko naredimo eno 20-30 minut, si damo sam noge, stopala, posebej, če je ta palec, ki je problematičen v bazične kupeli, ali so to kakšni minerali, recimo, ki dodajemo, pa pol je to taka kombinacija, lahko je soda, bikarbona, se pravi, magnezijev gel bi dal noter? Ja, lahko tudi. Mm-hmm. Tudi kakšne kapljice, tiste mineralne, to tudi pomaga. Aha, ali... mineralne kapljice, kar not v vodo in potem narediti kupel. Pa potem se lahko mažemo dodatno, recimo, ali ta kurkumin, ki ga lahko zaužijemo, lahko ga stresemo, pomešamo z oljem in tako si naredimo en obkladek tudi iz tega, pa si čez noč recimo držimo. Potem si lahko uporabljamo različna tista eterična olja, ki tudi delujejo protivnetno, damo spet v osnovno olje in potem se namažemo, lahko se uporablja, ne vem, iz cimeta, lahko je iz česna, ingverja, kurkume in potem si delamo obkladke. To lahko pomaga nekaj zunanje, ampak vsekakor je najbolj pomembna stvar, kaj naredimo notranje. Notranja, tako torej je. Začnemo od noter, nimajo veze tukaj žavbice, ne? Ne toliko, ja. Ok, torej, kateri organ je tist, ki je bil tukaj v osnovi mogoče prizadet, zred česar se je to pojavilo? Ja, v bistvu problem je tudi presežka samih sečnih kislin, ampak v limfnem pretoku se pol tudi tiste kisline, odpadne snovi ne morejo dobro izločati, posebej, če se ne ukvarjamo s športom, če se ne gibamo dovolj. Se pravi, je slaba cirkulacija tako, po telesu. Tako, tudi je slaba cirkulacija, se pravi, če bolj sedimo, se pravi, se kakšno tapkanje, jutranje, tako, res je, to bi bilo. Masaže, samo masaže, da se tudi limfa nekako za žene, lahko recimo je tale tuširanje z mrzlo vodo, da se tudi to nekako aktivira bolj, seveda odvisno, kaj nam ustreza. Potem je zelo dobro, da tudi znižujemo raven stresa, ker tudi to vpliva na to, da se telo zakisa. Pravi malo pomeditirati zvečer, ali pa vse kakšen krasen sprehod, verjetno ne poročila za lahko noč. Ne? Tako je, res je. Tako beremo samo stvari, ki spodbujajo tudi pozitivno v nas, da nas res nekako okrepijo tudi na tej psihični ravni. To je zelo pomembna stvar, da smo res v stiku tudi z naravo, da, kot si rekla, nekje v gozdu. Se pravi, osnoven problem je pa, da si zakisan, kar pomeni, da ješ preveč kislih stvari, ne. Ampak take stvari, ki zakisajo in tako. Preveč se kisel držiš. Tako je, tudi to je lahko, ja.
Ne? Tako je, vse je treba nekako povzdigniti na, na višjo raven oziroma naše frekvence. Se pravi, če ti življenje ponudi limone, ja, se pač narediš limonado. Tako je, tako je. Brez cukra. Brez cukra, ja. Odlično. Hvala lepa, Jelena Dimitrijevič je bila v naši družbi in sicer Jelena tudi svetuje, če imate več takih nekih simptomov, nekih izzivov, preverite torej njeno svetovanje zelo celostno, zelo holistično. Protokol ne bo lahek, ampak pomagal vam bo pa 1000%.